Zahvaljujemo se vam za prenos knjige iz brezplačne knjižnice roolip.com. Ht.000, dvojna poševnica roolip.com. Vse knjige avtorja Ht.000, dvojna poševnica roolip.com, poševnica avtorja Laurenta Jr. 4.000, tudi knjiga v drugih formatih. Urolib, komuk, Laura osebe v intervjuu programe Amonpur na telekanale CNN.html. Uživajte v branju! Celotno besedilo intervjuja ministra za zunanje zadeve Rusije s v Laurova programu Amonpur na televizijskem kanalu CNN Moskva 12. oktober 2016. Vprašanje: Situacija v svetu je trenutno zelo zapletena in boleča. Dogajanje v Siriji je povzročilo veliko nesoglasje po vsem svetu. V Združenem kraljestvu ljudje pravijo, da je bilo civilno prebivalstvo najmočnejše bombardiranje po nacističnih zračnih napadih na Irenico med špansko državljansko vojno. Ameriški državni sekretar John Kerry je dejal, da ni več dovolj, da Rusija in režim, torej sirske oblasti, pojasnjujejo svetu, zakaj so tarče bolnišnic, zdravstvenih ustanov, žensk in otrok. Zakaj se tako obnašaš, zunani minister Lavrov? Mislim, da morajo biti vse izjave podprte z dokazi. Naprimer, v primeru obtožb proti Rusiji, da je organizirala hekerske napade na Anairaško demokratsko stranko, nam nikoli niso posredovali nobenih informacij, ki bi potrdile takšne obtožbe. Vprašali smo za dejstva. Prizadevali smo za preiskavo napada 19. septembra na konvoj s humanitarno pomočjo v Alepu. Kot je izjavil moj prijatelj in nedavni kolega britanski zunani minister Brčjonson, je to posledica povsem političnih razlogov. Vprašanje: Vendar obtužuje Rusijo, da je napadla konvoj? Zunani minister Lowrav: To so običajne arogantne izjave. Brčjonson je zelo vseustranska oseba. Kot veste, je bil, ko je bil župan Londona, zelo dober prijatelj Rusije in je zaslovel z udeležbo na ruskih festivalih v Londonu. Zdaj se mi zdi, da je pripravljen odigrati vlogo mednarodno priznanega haškega tožilca, sploh v luči odločitve naših britanskih kolegov, da sloganu da, lahko, dodamo, ampak ne moreš. Utelešenje tega pristopa je bil umik britanskih oboroženih sil izpod pristojnosti Evropske konvencije o človekovih pravicah. Glede teh zadev je potrebna jasnost, odprti smo za razprave o takih vprašanjih. Nikoli ne zavračamo stikov. Želimo razpravljati o obstoječih temah in si prizadevati za dosego resnice, ne pa samo obtoževati drug drugega brez razloga. Vprašanje: glede na to, kar se zdaj dogaja in imamo satelitsko sliko, vemo, da imata samo dve strani, Rusija in Sirija, zračne sile v regiji Alepa, imajo pa tudi streljivo za sode, večina v svetu verjame, da je Rusija upletena v to. In, vsaj ne poskuša Siriji preprečiti uporabe teh bomb. V imenu mednarodne skupnosti bi vas rad vprašal, zakaj Rusija napada civilno infrastrukturo, oziroma zakaj to dovoli sircem. Kot veste, je Rusija zdaj obtožena vojnih zločinov. Zunanji ministr Lavrov, o temi vojnih zločinov bi lahko razpravljali v primernji obliki. Zato obstajajo določeni mednarodno priznani postopki in v ta namen je bolje uporabiti takšna sredstva in ne medijev. Žal, kar nekaj mojih kolegov želi s takšnimi izjavami le prižgati. Generalni sekretar ZNM, ki je imun, je odredil preiskavo napada na konvoj s humanitarno pomočjo. Vsi, ki imajo kakršnekoli informacije v zvezi z dogajanjem, ne spoštujejo preiskavo in jih posredujejo generalnemu sekretarju ZNM. Kar zadeva zahteve po prekinitvi sovražnosti v Alepu, ko so avgusta in septembra borci Džabhat Al-Nusra in njenih pridruženih sil v vzhodnem Alepu zauzeli kategorično stališče in blokirali dostavo humanitarne pomoči po cesti Kestelov, ki je, nimogrede, je bil včeraj izpostavljen močnemu bombardiranju, čež da bodo udarili po vsakem humanitarnem konvoju, ki bo peljal po cesti Kestelov, nihče jim ignil s prstom, nikomur ni bilo mar. Ko o tem govorim z Džulj Körjem in drugimi, pravijo, da se česa takega ne spomnijo. Ampak spomnim se. Ta ultimat Abhat al-Nusra in skupinam, ki so ji blizu, je bil postavljen, ko sem se 26. augusta srečal z Johnom Körjem v Ženevi. Ključni problem pa je popolna nezmožnost ZDA in članic koalicije, ki jo vodijo, da bi zmerne sile ločile od Abhat al-Nusra. Po rusko-ameriških dogovorih je to prednostna naloga. Ameriški kolegi, vključno z direktorjem CIA Đulj v Brenanom, so že februarja letos obljubili, da bodo potrebovali le dva tedna, da bodo zmerne sile, ki so pripravljene sodelovati s koalicijo, ločile od Jabhat al-Nusra. Tega niso storili. Zdaj imamo vtis, da ZDA in drugi dejansko želijo obdržati Jabhat al-Nusra, če bi se morali vključiti v načrte. Vprašanje, gospod Laurov, želim vam pokazati eno fotografijo. Zunani minister Laurov, seveda. Vprašanje. Augusta je bila ta fotografija v vseh medijih. To je mali deček, imenuje mu je Omrndakniš. Star je pet let. To ni terorist. To je deček, obkrožen z vojaki v obleganem mestu Olep. Zunani minister Laurov, seveda. Vprašanje. Kaj lahko rečete civilistom, ki samo prosijo, da bi jim prihranili bombardiranje? To je vojni zločin. Zunani minister Laovrov, kot sem že rekel, je treba raziskati vojne zločine. Vprašanje: Kaj lahko rečete ljudem, kot je družina tega dečka? Zunani minister Laovrov, to je tragedija, prava tragedija. Ustrajajo naj, da se zmerna opozicija, ki jih želi zaščititi, odsepi od Jabhat Aynusre. Vprašanje. Potem naj vas vprašam. Govorili ste o dogovoru med Rusijo in ZDA o zagotovitvi prekinitve ognja. Dogovor je propadal manj kot teden dni kasneje. Kolikor nam je znano, ste po besedah ljudi, ki so dokumente videli na lastne oči, načrtovali uvedbo prekinitve ognja za najmanj teden dni in sodelovanje pri ločitvi opozicije od teroristov. Tudi režim prekinitve ognja je bil prekinjen še pred iztekom tedna obdobja. Zunani minister Lowrav, med srečanjem med ruskim predsednikom Vladimirjem Putinom in ameriškim predsednikom Barackom Obamo na kitajskem 6. septembra, smo ustrajali, da morajo ZDA pred objavo prekinitve ognja izpolniti svojo dolgoletno zavezo, da ločijo zmerno opozicijo in Džabhat Ane-Nusra. Na koncu smo se strinjali z ameriškim pristopom, da vzpostavimo sedemdnevno prekinitev ognja, med katerim naj bi ZDA dokončale odcepitev. Vprašanje. Kolikor razumem, bi morala določitve priti po uvedbi režima. Kako je mogoče te frakcije razdeliti brez prekinitve ognja? Zunanji minister Laurov. Trenutek. Uvedli smo prekinitev ognja. To, da le tri dni po začetku tega sedemdeljnega obdobja ameriška koalicija bombardira sirsko uporišče v Dejr-e-Zorju. Navedli so, da gre za pomoto. Sem pa prebral izjavo tiskovnega predstavnika ameriškega centralnega povestva, polkovnika Julija Thomasa, ki je dejal, da se je ta napaka pripravljala cela dva dni na podlagi zelo zanesljivih obveščevalnih podatkov. Mislim, da se tej situaciji ne da tako zlahka izogniti, saj je ISIS takoj po temni napačnem rudarju prešel v ofenzivo proti Daire zazorju. Vprašanje: Ali nakazujete, da imajo ZDA nekaj interesa pri ugajanju islamskim teroristom? Zunanji ministr Laurov, ne vem. Preglej, gospod minister, zunanji ministr Laurov, Al-Kaida se je pojavila kot posledica ameriške podpore Mujahedinom v Afganistanu. Mimo grede, glede na sezname terorističnih organizacij američanov in zn je Jabhat al-Nusra še ena inkarnacija Al-Kaide. Inisi se je pojavil po ameriški invaziji na Irak, kot veste. Preglej, res je. Ampak ne mislite, da ZDA podpirajo ISIS, kaj ne? Ne poslabšamo stvari z obtožbami, zunani minister Laurov, nočem jih sumiti, da podpirajo terorizem. Tudi njihova dejanja glede Abhat al-Lusra so z mojega vidika videti zelo sumljiva. Vprašanje: John Kerry in Šest se verjetno zanimata za dogovor o premirju in prekinitvi ognja? Ali še vedno verjamete, da je možna politična rešitev v razmeru Siriji? Večina ljudi verjame, da je zelo pameten diplomat, Svobodov, zavedel Julija Kejra, da bi se lahko v imenu svoje stranke, Asada, uveljavil na konfliktnem območju in poskušal zauzeti olep, da bi Asad prejel število naseljenih območij. Zunani minister Laurel: Če govorimo o tem, kdo je s kom povezan, stranka ali ne, potem želimo imeti srečanje držav, ki neposredno vplivajo na dogajanje na območju konflikta. Ali so države, ki so tam prisotne na povabilo sirske vlade, ali brez povabila, ne glede na to, ali gre za države, ki imajo vpliv strani sponzorskih skupin, ki nasprotujejo vladi. Vprašanje je: ali imate načrt za takšno srečanje, zunani minister Lowrow? Mislim, da je čas, da se nehamo zanašati na imigrante, ki se imenujejo predstavniki opozicije, na bohasti višji pogajalski odbor, Hr. Ki je pokazal svojo popolno neodgovornost. Presenečen sem, da naši zahodni prijatelji, ki so ustanovili skupino prijateljev Sirije, še naprej ustrajajo, da je ta odbor edina opozicijska skupina, s katero se je smiselno pogajati. Vprašanje: Torej, jih ne prepoznate več, Sergej Laurov? Tega nisem rekel. Povabili smo jih, želimo se z njimi srečati. Poskušajo napihniti svojo vrednost in nočejo srečanja z nami, dokler Beazat ne zapusti svojega položaja, kar je v popolnem nasprotju z resolucijo Varnostnega sveta ZN. To, da države, ki lahko neposredno vplivajo na konfliktno območje, med katerimi so nedvomno Rusija in ZDA, pa tudi tri ali štiri države iz regije Bližnjega vzhoda, bi se morale sestati v tem možnem formatu in o vsem poslovno razpravljati in ne v duhu razprav na Generalni skupščini ZN. Vprašanje, kdaj se nameravata srečati? Zunani minister Laurov. Srečanje je predvideno prihodno soboto. Vprašanje, to lahko upravičeno imenujemo novica. Zunani minister Laurov. Ja, to je novica, ki upam, da ne bo ostala samo novica, ampak bo sprožila resen dialog, ki bo temeljil na načelih dogovora med Rusijo in ZDA, ki so ga mnogi sprejeli z odobravanjem, ampak žal ni potekala. Še enkrat bom navedel razlog. Gre za kršitev prekinitve ognja strani ameriške koalicije, ki je napadla sirske vladne enote, česar ne bi smela in, kot rečeno, ni bila načrtovana. Druga zelo specifična zahteva, ki se je ZDA niso trudile izpolniti, je bil zelo podroben dogovor o uniku vojaške opreme vladnih sil na eni strani ceste Kastelov od opozicijskih sil na drugi strani ceste. Dogovorjena je bila razdalja za težko orožje in osebje ten. En in pol, oziroma tri kilometre. Ko smo poskušali ponovno razglasiti prekinitev ognja, je bilo dogovorjeno, da bo umik orožja del dogovora. V treh dneh zatišene bi humanitarne zaloge peljale po cesti Kestelov. Tudi ameriška koalicija je dejala, da ni prepričana, da bo opozicija umaknila opremo. Tako smo ugotovili, da resnega vpliva na opozicijo nimajo. Zato je sodelovanje redijskih predstavnikov zelo pomembno. Mislim, da bi bilo bolj produktivno. Vprašanje: Koga imate v mislih z regionalnimi predstavniki? Zunani minister Laovrov, več držav, ki jih poznate, v Iran, Saudska Arabija, Turčija. Zunani minister Laovrov, Turčija, Saudska Arabija, morda Qatar. Vprašanje. Preden preidem na razpravo o hekerskem škandalu. V katerega sta vpletena Rusija in ZDA, ki je prav tako sprožil krizo, želim postaviti še eno vprašanje o Siriji. Rekli ste, da želite nadaljevati pogajanja. Kakšni so potem vaši vojaški cilji? Vsi verjamejo, da vojaške rešitve konflikta ni. Amždi se, da Rusija samo išče svojo vojaško rešitev, hoče vsaj zasesti olep, da bi ostal z Bašarem Al-Asadom v zadnjih dneh Obamove administracije. Tako mislijo američani. Je to tvoj načrt, pes Vela Urov? Ne. Ko govorimo o Alepu, smo resno podprli pobudo posebnega odposlanca generalnega sekretarja ZN za Sirijo, SD Misture. Ponudil je, da bo Jabhat al-Nusra kljub vsem resolucijam Varnostnega sveta ZN in prepovedim sklepanja poslov s teroristi z orožjem, kot je dejal, dostojanstveno zapustila vzhodni Olep. Podprli smo to pobudo SD Misture, da bi omogočili Jabhat Aelusri odhod skupaj s tistimi zmernimi opozicijskimi borci, ki prav tako želijo zapustiti ozemlje. In zmerna opozicija, ki ostaja v Alepu, bi bila povabljena k podpisu sporazuma o prekinitvi ognja z vlado. Vse to je bilo pravzaprav v osnutku resolucije, ki smo ga takoj po blokadi zelo enostranskega francoskega dokumenta poslali v glasovanje varnostnemu svetu z ne. Ruski osnutek resolucije, ki podpira predlog S, vendar ostajamo prepričani, da je treba načrtu der z Misture dati priložnost. Zdaj delamo na njegovi promociji z ljudmi na terenu. Upam, da bo k malu prišlo do napredka glede tega vprašanja. Ne da bi ločili teroriste in jih izgnali. Pošlimo jih v Aydlim, glavno mesto Jabhat al-Nusre. Tako se bomo vsi združeni lažje borili proti tem skupinam. Sicer pa mislim, da ni pričakovati, da bo sirska vojska ustavila boj proti Abhat al-Nusra, ki se kot čit skriva za civilnim prebivalstvom. Sprejeli smo in bomo še naprej izvajali vse potrebne ukrepe, sirski vojski bomo priporočili, da ne bo zelo specifična in namenska v svojih akcijah proti Abhat al-Nusra. Tudi Abhat al-Nusra ni mogoče tolerirati. Res nočemo verjeti, a zdi se nam, da naši partnerji na Bližnjem shodu. Vprašanje: To je vaše mnenje. Po podatkih iz dne je v Alepu le okoli 900 ljudi iz skupine Jabhat al-Nusra in 275 tisoč civilistov, vključno s ženskami in otroki. Mislim, da je edino vprašanje, ali želite iti na napačno pot, na napačno stran zgodovine, ali želite podpirati poboje civilistov. Je to res tisto, kar lahko naredi Rusijo spet veliko, okrepi njen položaj na Bližnjem shodu? Tam zgraditi bazo na truplih otrok in žensk. Zunani minister Laurel, teh 250 tisočih civilistov, za katere vas skrbi, mislijo, da če bo to pomagalo pregnati nekaj tisoč teroristov iz mesta in rešiti četrt milijona življenj, potem se strinjajo. In zato moramo pospešiti načrte zdaj, Misture, mimo grede. Pred dvema dnevoma je Abhat al-Lus razklenila dogovor z Hrvarjem, skupino, ki ni na seznamu teroristov z NL, ki ga je po našem mnenju treba ponovno preučiti, kot tudi status terorista. Nekaj dukatov drugih organizacij, ki jih ZDA štejejo za zmerne. Tiho in to ni dopustno združujejo moči iz Abhat al-Lusra v Alepu in v mnogih drugih delih Sirije. Ko je Varnostni svet zdaj odločal o rešitvi sirske krize, Je bilo obravnavanih več področji, na katerih bi mednarodna skupnost lahko delovala, in eno od njih je bil boj proti terorizmu. Druga področja vključujejo prekinitev sovražnosti, humanitarno vprašanje in politični proces. Vsako od teh področji je treba obdelati v bistvu. V skladu z resolucijo Varnostnega sveta ZN ne bi smelo biti predpogojev. Glede na to, ali na kateri strani zgodovine bomo, vprašanje o tem, Ali je Rusija velika država ali država izgnanka? Z, z vsem spoštovanjem, po starodavni tradiciji se naši anglosaški prijatelji zavežejo, da bodo odločili, katera država je uredna in katera izgnanec. Razumejo, čutijo, da v sedanjih okoliščinah, ko svet res postaja multipolaren, izgubljajo možnost ocenjevanja drugih. To je filozofsko vprašanje, ki ga jemljemo potrpežljivo, pa za njih je to žal boleče. To je filozofsko vprašanje, ki ga je enljemo potrpežljivo, pa za njih je to žal boleče. V politiki se raje ne osredotočamo na histerične krike in rusofobno retoriko, raje imamo poslovni pristop. Če hočemo reševati življenja, morajo biti naša dejanja pragmatična in konkretna. Vprašanje. Pojdimo k intervenciji v drugačnem smislu. Kot veste, so ZDA uradno izjavile, da so popolnoma prepričane, da je Rusija tista, ki stoji za odorom v korespondenco demokratske stranke in vmešavanjem v demokratični proces. ZDA so danes obljubile sorazmerne povračilne ukrepe. Ves to moti, tesvela urov, no. Seveda je laskavo prijeti takšno pozornost kot regionalna sila, kot nas včasih imenuje predsednik Barack Obama. Vsi v ZDA verjamejo, da je Rusija tista, ki gosti predsedniško debato v ZDA. Kot sem rekel, to je laskavo, vendar apsolutno ni podprto z nobenimi dejstvi. Nismo videli nobenih dokazov. Prav tako nismo prejeli odgovora na predlog, ki ga je pred skoraj enim letom, lani novembra. Urad generalnega državnega tužilca Ruske federacije poslal Ministrstvu za pravosodje ZDA za organizacijo strokovnih posvetov o kibernetski kriminaliteti. Ko sem Đul Keriju julija ali avgusta povedal, da je bil naš predlog poslan že novembra lani, je bil zelo presenečen in vprašal, kakšen odgovor smo dobili. Odgovoril sem: Da, nobena. Odziva ni bilo, in ko smo Ministrstvo za pravosodje ZDA opozorili na uradno zahtevo generalnega državnega tužilca, ustno povedali, da jih ne zanimajo. Spomnite se, da tudi američanov ni zanimalo naše opozorilo, da sta brata Karna je v nevarna. Opozorili smo jih leto pred bombnim napadom na Bostonskem maratonu. FBI je nato rekel, da so to njihovi državljani in naj nas ne skrbi. V redu, ampak mislim, Da, če želite razpravljati o kibernetski kriminaliteti in jo zmanjšati, morate biti profesionalni, ne rusofobični. Vprašanje: Vrnimo se k dejstvom. Zanikaš, zunani minister Laurov? Tega ne zanikamo, vendar tega niso dokazali. Vprašanje: Torej, ne zanikate, zunani minister Laurov? Torej ne. Samo poskušam prevzeti mesto ameriškega politika. Ameriški predsednik Obama je seveda pravnik, prejel je ustrezno izobrazbo. Vprašanje: Republikanski kongresnik, vodja odbora za nacionalno varnost, je dejal, da je režim vladi Mirja Putina prestopil vse meje in da bi moral ruski predsednik vedeti, da ZDA ne bodo dovolile tujim nasprotnikom vplivati na ameriški politični proces ali prihodnost tega država. Zanikate in pravite, da ni dokazal. Kako je z motivi? Predsednik Vladimir Putin je v intervjuju za agencijo Bloomberg dejal, da je pomembno, kdo je udaril podatke iz volilnega štaba gospe Clinton. Ali je pomembno? Pomembno je, kakšna je vsebina tega, kar je bilo predstavljeno javnosti. Tako je komentiral zunani minister Lowrow, zdaj ko je to postalo javno znano. Je to dobro znano dejstvo. Vprašanje. Rekli ste, da je dožnost vlade, da informacije o zlomu pridejo v javnost. Tu pa se pojavi še eno vprašanje. Kot kaže, se Rusija še vedno vmešava v notranje zadeve na strani enega od predsedniških kandidatov. Prejšnji mesec se je vaš stani predstavnik pri OZN v Črkini obrnil na generalnega sekretarja OZN, o tem so govorili tudi številni drugi diplomati. Da bi grejal visokega komisarja OZN za človekove pravice, Zirija Al Huseina, ki je imel znan govor o nevarnosti ultradesničarskih demagogov, v katerem je omenil Trumpa, mačarskega premjera Peti Orbana in voditeljico francoske nacionalne fronte Marine Le Pen ter opozoril na nevarnost populizma v Evropi. Zunani minister Laurov, ali mislite, da ga je označil za demagoga? Vprašanje je: Da, kritiziral je demagoge. Zunani minister Laurov. Tudi jaz mislim, da je demagog. Vprašanje. Dejstvo je, da je Vojičrken dejal, da je prejel ukaz od vašega oddelka, torej od vas, da naredi to diplomatsko potezo v zvezi z generalnim sekretarjem ZN. Ali ste dali takšna navodila in če ste, zakaj? Zunani minister Laurov, vaše vprašanje ste začeli z besedno zvezo? Zdi se, da. Razumem, da je to zelo pravilen način za opis dogajanja. Vprašanje. Zakaj pa ste zahtevali, da kritizirate tistega, ki je kritiziral Donalda Trumpa, zunanji minister Lavrov? Pojasnil bom. Visoki komisar znen za človekove pravice je podal popolnoma nesprejemljivo izjavo. Njeva vadožnost je varovanje človekovih pravic, ne pa dajanje ocen suverenim državam. Nima pravice umešavati se v notranje zadeve in dajati karakteristik voditeljem drugih držav. Vprašanje, večinoma niso voditelji, ampak stranke, ki so obtožene kršitev človekovih pravic. Zunanji minister Lavrov, omenili ste predsednika vlade. Vprašanje: En predsednik vlade, Sergej Lavrov, v Vladimirju Čurkinu smo naročili naj prenese generalnemu sekretarju točno to, kar sem pravkar povedal. Absolutno nesprejemljivo je, da gre visoki komisar za človekove pravice tako daleč preko svojih neposrednih nalog. Ki ne vključujejo ocenevanje drugih politikov. Pika. Ime predsednika vlade, da, Trumpa ali katerega koli drugega ni bilo nikoli omenjeno. Vprašanje, diplomati so rekli drugače. Rekli so, da ste posebej omenili Trumpa. Očitno se Rusija umešava v politični proces na strani enega od kandidatov, zunanji ministr Laurel. Če poslušate, kaj govorijo diplomati, Potem poslušajte tudi mojega dobrega prijatelja Džuljema. Ayro, P. Johnson, sta zelo navdušena. Uradno in zelo odgovorno lahko trdim, da je bil v Črnčurki narejen naj naredi diplomatski korak glede nesprejemljivega ravnanja Visokega komisarja za človekove pravice v zvezi z njegovim mandatom. Njegova naloga je obravnavati kršitve človekovih pravic, ne pa osebnosti. Ne more kar samo zeti in odločiti, Kdo ima prav in kdo ne? Vprašanje je, ali se strinjate, da je Hillary Clinton med zadnjo razpravo rekla, da je Rusija jasno povedala, da ne želi, da ona zmaga na volitvah. Kaj pričakujete, če zmaga? Zunani minister Laurel: Ne obremenjujem se s pričakovanji in ne moremo porekati Hillary Clinton. Delal sem z njo, ko je bila državna sekretarka ZDA. Mimo grede. Leta 2012 smo podpisali sporazum, če me spominj, ne vara o olajšanju vizumskega režima za državljane Rusije in ZDA, ki je po mojem mnenju še vedno zelo uporaben. Ne morem komentirati volilne kampanje v ZDA. Seveda, včasih pogledam, kaj prikazujejo na televiziji, a o tem odločajo američani. Vprašanje: Ali ste zaskrbljeni zaradi asimetričnega odgovora, ki ga je obljubila Bela hiša, vesel urov? O tem je nesmiselno sklepati. Če se odločijo nekaj narediti, naj to storijo. A reči, da se Rusija vmešava v notranje zadeve ZDA, je preprosto smešno. Naj vas in vaše gledalce spomnim, da je pred nekaj leti, po ukrajinski krizi in protiustavnem državnem udaru v Kijevu, ameriški kongres prijel zakon, mislim, da se imenuje Ukrajinski zakon o podpori demokracije. Ki je neposredno naročil State Departmentu podpreti demokratične institucije in družbe v Rusiji, narediti jo bolj demokratično. To je bilo neposredno navodilo State Departmentu, navodilo za vmešavanje v notranje zadeve Rusije. Tega ne počnemo in ne bomo storili. Mimo grede, ko sta ZSR in ZDA vzpostavili diplomatske odnose, sta izmenjali noti. Na poziv ZDA, vključevali so zavezo obeh strani da se ne boste vmešavali v notranje zadeve druga druge. Pred nekaj leti smo v Washingtonu predlagali potrditev te zaveze, vendar smo bili zavrnjeni. Vprašanje: Rad bi zaključil s širšim vprašanjem. Odnosi med vami in Združenimi državami se zdijo zelo slabi. Rusija je v Kaliningrad, ki se, kot vemo, nahaja v bližini več držav NATO, postavila rakete, ki lahko nosijo jedrske konice. Vaše ministrstvo za obrambo je opozorilo, da bi kakršnokoli vojaško akcijo ZDA v Siriji razumeli kot neposredno grožnjo ruski vojski in posvarilo Washington pred takimi dejanji. Ruski predsednik Vladimir Putin je odstopil od več sporazumov, zlasti o odlaganju radioaktivnega plutonija. Se bo stanje poslabšalo? Ljudje so nekoliko zaskrbljeni, ali bi trenutno stanje hladne vojne lahko preraslo v pravo vojno med državama. Zunani minister Laurov, mislim, da ne. Nikakor nimamo tega namena. Seveda slišimo izjave ameriške vojske, da je vojna z Rusijo neizogibna. To prepuščam njim, kar zadeva postavitev orožja na našem ozemlju, to je naše ozemlje. Vprašanje Strašljivo je: Zunani minister Laurov, to je naše ozemlje. Toda ne samo, da so ZDA štirikrat povečale. Kolikor se spomnim, stroške vzdrževanja na potitev v vzhodnji Evropi na to infrastrukturo so premaknili na naše meje. Zdaj bo njihovo najnovejše letalo F-3-5, opremljeno s sodobno različico jedrskih bomb, nanašeno blizu ruskih meja. In to ni v zemlji ZDA, od pogodb, ki so bile temelj strateške stabilnosti, nismo nameravali odstopiti. Ko pa so ZDA odstopile od pogodbe o protibalističnih raketah. Je Đorčov. Bush v Vladimirovi Putinu povedal, da razume, da nam ni všeč, da nismo več sovražniki. Torej, če želi Rusija sprejeti nekaj previdnostnih ukrepov, naredite nekaj povračilnih ukrepov, prosim. Na žalost je ta projekt proti raketne obrambe resno porušil svetovno stabilnost, načrti za namestitev evropskega in azijskega segmenta pa so nas močno vznemirili. Šlo je za očiten poskus pridobitve enostranske prednosti, kar zadeva sporazum o plutoniju. Upam, da veste, da Združene države niso izpolnile svojih obveznosti iz tega sporazuma, preprosto niso uspele s tem, da so dejansko spremenili način odstranjevanja plutonija, ki je bil opisan v sporazumu. Sporazum je postal neveljaven, ker ga ZDA niso spoštovale. Svoje obveznosti smo izpolnili in jih še bomo. Kar zadeva druge sporazume, naprimer o sodelovanju med Rusijo in ZDA na področju jedrske energije, sem državnemu sekretarju Johnu Keriju vse pojasnil že zdavnaj, pred dvema letoma in pol, k malu po ukrajinski krizi. Ameriško ministrstvo za energijo je Ruski federaciji poslalo uradno noto, v kateri je navedeno, da Washington zaradi nastalih okoliščin prekinja vsako sodelovanje pri teh sporazumih. Minili sta dve leti. Oni pa še vedno nočejo sodelovati. In to kljub temu, da mi je John Kerry zagotovil, da je to neumen korak in da naše sodelovanje na področju jedrske energije in jedrske varnosti ne bi smelo trpeti. Ampak očitno ni nihče naredil nič. Zato je treba to razumeti zgolj kot opis trenutnega stanja in ne naše namere, da odstopimo od nekaterih pomembnih dogovorov. Vprašanje. Želim se obrniti na temo, ki se danes morda zdi skoraj pozabljena, kulturno harmonijo med Rusijo in ZDA. Torej, na kratko. Van Kleibern, glasbenik iz Teksasa, je zelo znan in ga imajo radi mnogi. O njem je nova knjiga. Vzbuja nostalgične občutke, saj je tudi v času hladne vojne obstajala nekakšna kulturna enotnost med Rusijo in ZDA. Van Kleibern je bil zelo všeč v obeh državah. Povejte nam, prosim, kako se počutite, ko se spomnite tistih časov? Zunani minister Lavrov, zelo mi je žal za to, kar se zdaj dogaja v rusko-ameriških odnosih. Prepričan sem, da imamo z Američani veliko skupnega. Na ravni navadnih ljudi praviloma vedno obstaja medsebojno razumevanje. Politiki imajo svoje cilje. Lahko pa samo še enkrat povdarim, da niso začela te zelo nezdrave faze v najnem odnosu. Začelo se je veliko pred dogodki v Ukrajini in Siriji. Nedavno sem imel priložnost obravnavati to vprašanje. Ne pozabimo na je zakon Magnitskega, reakcijo Washingtona na škandal z E. Snodnom, ki je končal v Rusiji. Predsednik Obama je celo odpovedal svoj obisk v Moskvi, ker nismo izročili E. Snodna. Iz nekega razloga verjamejo. Da smo dejansko vpleteni v njegov prihod v Rusijo in njegovo domnevno novačenje strani naših posebnih služb. To je smešno, saj je. Snowden ni letel v Rusijo, ampak v Latinsko Ameriko. Takoj ko je zapustil Hongkong, so mu oduzeli ameriški potni list. Prejeli smo uradno obvestilo, da je njegov potni list neveljaven in ga ne smemo pustiti na noben let. Nismo mu mogli dovoliti niti vstopa na rusko ozemlje. Biv je prisiljen stati na letališču in poslal prošnjo za politični azil ali status begunca. Dali smo mu to zavetje. Toda ta incident je povzročil tako živčno reakcijo. Kot sem že povedal, je predsednik Barack Obama celo odpovedal obisku v Rusiji. Zato žalitve v politiki, nezmožnost podajanja sorazmernega odgovora, žal, pogosto vodijo v velike napake. Vprašanje, gospod minister, najlepša hvala. Zunani minister Laurov, hvala. Vprašanje. Dovolite mi, da postavim še eno, zadnje vprašanje, nekoliko prezno. Rusija je imela svojo epusirajtsko situacijo. Kaj menite o situaciji posirajti Donalda Trumpa? Zunani minister Laurov, sploh ne vem. Angliščina ni moj materni jezik. Ampak, če povem z vašo lastno terminologijo. Je okoli vaše volilne kampanje toliko je pičkov iz vseh strani, da tega niti ne želim komentirati. Zahvaljujemo se vam za prenos knjige iz brezplačne knjižnice roolip.com. Htq. dvopišč je dvojna poševnica roolip.com. Pustite mnenje o knjigi Httq. Uroolip.com. Tlaural Serge v, v intervjuu programu Jamaj Pur na telekanale CNN. Httml. Vse knjige avtorja H. T.t. Dvopičje dvojna poševnica roolip.com poševnica otr poševnica lowropočrtaj srgej.html.